Nemški proizvajalec avtomobilov Volkswagen je nedavno sporočil, da razmišlja o zaprtju nekaterih nemških obratov, saj prodaja na območju Evrope ne dosega ravni, ki jo je dosegala pred pandemijo novega koronavirusa. Po nekaterih ocenah podjetje na leto trenutno proda okoli 500 tisoč vozil manj kot nekoč, kar ustreza proizvodnji približno 2 tovarn. V mestu Wolfsburg, kjer se nahaja sedež podjetja, je v sredini tedna proti zapiranju obratov protestiralo več tisoč delavcev. Das ist schon sicherlich beängstigend. To zagotovo vzbuja skrbi številnim delavcem, ki imajo občutek, da so zaposleni v zelo varni tovarni. To je nekaj povsem novega. Situacija trenutno traja šele 2 dni. Veliko se je govorilo o zapiranju tovarn. Morda bi bilo bolje, če bi nekoliko počakali in videli, kako se bodo odločili v vodstvu in v sindikatih. Glavni finančni direktor podjetja Arno Anlitz je pojasnil, da mora Volkswagen povečati produktivnost in znižati stroške, ter da ima zato, da stvari obrne v drugo smer, morda 1 ali 2 leti časa. Podjetje je že lani naznanilo načrte za 10 milijard evrov težek varčevalni program in napovedalo krčenje števila zaposlenih. Ich habe nicht nur gute Zeiten erlebt, sondern auch in Anführungsstrichen schlechte Zeiten. Ko sem bil zaposlen v tovarni, sem doživel veliko lepih časov in tudi slabih časov, tudi 4-dnevni delovnik. Toda vedno se nam je uspelo postaviti nazaj na noge, predvidevam, da nam bo to uspelo tudi tokrat. Toda situacija je za obe strani zelo težka. Po eni strani zaradi politike, ki ima velik vpliv, po drugi strani pa, in to je moje osebno mnenje, tudi zaradi vodstva, ki ni vedno sprejelo pravih odločitev ob pravem času. Zaradi vpliva, ki ga zapiranje Volkswagenovih tovarn ima na nemško gospodarstvo, je zaskrbljena tudi trenutna nemška vlada. Nemški proizvajalec vozil se sicer že nekaj časa sooča s težavami, povezanimi s prehodom k uporabi električnih vozil in hudo konkurenco, ki jo na tem področju predstavljajo izdelki iz drugih delov sveta, predvsem Azije.